Torej, kje smo? Slovenija, Maribor, začetek Slovenske ulice v Mariboru. Iščemo. Kaj iščemo? Galerija Premzl. Evo ga. Torej, obiskovali bomo založnika, galerista in sploh vsestranskega aktivista tudi na kulturno-politični sceni, Primoža Premzla. V bistvu zelo zanimiva osebnost. Slovenska ulica 8 piše. Bo odlično. Čevljarstvo, to ni. Aha. Galerija Premzla. Umetniški kabinet Primož Premzl. Zasebna domozdanska zbirka. Vse kaže, da bo zanimivo. Vse kaže, da bo zelo zanimivo. Primoža Premzla iščemo. Lepo zdrav. Lepo zdrav, dober dan. Dober dan. O, Primož. Pozdravljen, dobrodošel. Super. Prvič pri vas. V mojem Lahko rečemo domovanje, kraljestvo. Kraljestvo. To, ja. Kraljestvo je tega tako ni imel kraljevine, ampak dobro. Bil je pa... Bil pa je? Velik gospod in moj sosed nekdani. A res? Ja, seveda. Poznala se nista osebno. Poznala se nisma, razlike je skoraj 200 let, ampak... fluice pretaka. A, super. To je pomembno. Super. Dajmo mi malce, mogoče uporabiti gospoda Primoža Premzla, da nas vodi skozi svojo galerijo. Najprej na južni del, kjer je razstavni prostor, kjer se občasno dogajajo tudi razstave. Močneje, lahko govoriš glasneje. Trenutno je razstava slikarskih del različnih avtorjev, bolj pomembnih, manj pomembnih, skratka, ena selekcioniran izbor avtorjev, ki jih v osnovi prezentiram in tudi seveda prodajam. Sandi Červek je... Poznam, Sandi Červek, ja. Od kdaj je začel delati tako velike formate, Sandi? Je že kar nekaj od tega. Ne? On je že v osnovi zaključil to črno fazo, tako da je ta ena redkih sliki, je trenutno na tržišču. A res, kdaj je, v 80-90-ih, kdaj je zaključil črno? Ne, zaključil je kako leto, dve nazaj. In ta slika je še iz razstave, ki jo je imel pred dvema letoma v Kostanji Vici na Krki. V Super. Sem postal vlastnik te umetnine. Sedna slika je... Recimo cena, če reko je, mogoče... Cena je okrog 5000 evrov. Super. Odlično izdelano delo. Ja. Sedna slika je zgodnje delo najpomembnejšega živečega mariborskega slikarja, to je Zmago Jeraj. Oblak na svetlem nebu. To je morda najbolj impozantna slika, ki jo imam trenutno v galeriji. Delo skupine Irving. Torej smo prav mislili. Tako je skoznik 80-ih let. In je ena od njihovih ključnih del. Ta slika je bila še tudi v Ameriki na razstavi. Uh,
Bila to nazadnje tudi v Mariborski umetnostni galeriji? Ne, ta slika ni bila v umetnostni galeriji, je pa res, da si to sliko prizadeva kupiti za stalno zbirko Moderna galerija v Ljubljani. Res. To pomeni, da je res pomembna. Značilni okvirje, ne? Irvina. Ja, te okvirje je takrat za njih izdeloval pomembni slovenski slikar Batič. Bomo mi da prekinila, da bo gospod... Ja, to je imenitni portret predvojni Franceta Miheliča. Eden izmed redkih portretov, ki jih je on predvojno naredil, in je res vrhunska slika. Super, torej lahko na naši internetni televiziji tudi mlajše gledalce, mlajše poznavalce seznanimo s starejšimi slovenskimi klasiki. Ja. Lahko Miheliča označimo za klasika? Absolutno. Enega ključnih slikarjev 20. stoletja slovenskih. Na tej strani pa je... To je pa en isti avtor. Isti avtor in sicer mariborski oziroma ruški slikar Drago Mom. On je moj tako rekoč hišni avtor. Magistriral je pri Emeliko Bernardu na Akademiji za likovno umetnost. In tu je zbor treh tih užitij in enega akta. Super. To pa je že prodajni eksponat. Tudi se. Vse je prodajno pri meni. To je pa zima, skratka krajina, Albina Lugariča. Lugarič, tu je. Lugarič je ptujski slikar. Tako je. Tudi že starejša generacija in tudi že kar nekaj let ne slika v tehniki olje na platno, ampak samo še na teh lahkih materialih, papir. Njegov sin je fotograf, če se navodim. Fotograf in pa hkrati tudi galerist, ki prodaja očetove slike za centra Ptuja. Kaj bi rekli, gospod Prijemzl, mogoče, če vas prosimo, da se malce pod reflektor postavite, da bomo boljšo sliko ujeli. Mogoče par besed o prodaji v teh dobrih kriznih časih. Ja, prodaja se je seveda zdesetkala. Najde se še redki kupci, ki so pripravljeni vlagati v umetnine. Je pa zanimivo, da je morda več tistih, ki kupujejo dražja dela, kot pa tistih, ki kupujejo poprečna in tudi za en poprečen žep dostopnejše umetnine. Bi lahko rekli mogoče, da oziroma kako mariborski, recimo, high society je mogoče del high society so vaše stranke, ali so vaše stranke mogoče samo bivši direktori dobrih firm, ali so vaše stranke... Mogoče, če opišete, če lahko, ni pa nujno, dva, tri profile, vaših kupcev? Ja, pravim, pač profili kupcev so odvetniki, zdravniki, ki imajo neko večjo afiniteto do likovne umetnosti. Po mojih izkušnjah se tudi ti ne kupujejo pretirano drage umetnine, ampak vseeno te viške, ki jih zaslužijo, pač občasno namenjajo. Nekateri od njih prihajajo tudi k meni in da tudi tam kdo od njih kupi kaj. Politična elita? Politične elite ni med kupci, saj pri meni ne. Je pa mogoče v zadnjih letih opaziti večjo konkurenco med vami galeristi v Mariboru. Recimo v 80-ih privatnih galerij sploh ni bilo. V 90-ih so se počasi začele pojavljati.
Zdaj pa je kar mogoče malce ekspanzija, kar v slovenski ulici tukaj bi lahko našteli že par. Ja, skratka, z nastankom nove države seveda smo vsi v tej euforiji začeli razmišljati o privatni dejavnosti. Moram reči, da sem jaz edini v Mariboru, ki imam, ki sem že takrat imel kar nekaj kilometrine v tej galerijski dejavnosti. Namreč začel sem leta 87, takrat edini mariborski prodajni galeriji Ars v Gosposki ulici. In v teh petih letih je to bila za me precej dobra šola in tudi spoznavanje z nekimi tržnimi zakonitostmi, kar se tiče prodaje umetnin. In leta 92 oziroma 93 sem tudi sam odprl v mestnem gradu v en manjši prodajni prostor, kjer sem, moram reči, zelo uspešno prodajal tudi veliko nadela. Namreč ena izmed mojih dejavnosti je tudi sva, ali pa primarna dejavnost je postala z tem, ko sem ustanovil podjetje založništvo. O tem bova kasneje, ko se vam preselila v drugi prostor, založništvo. Skratka, res v teh euforičnih letih po osamosvojitvi so ljudje precej kupovali likovna dela. Takrat je tudi trg bil precej dobro razgiban zaradi tako imenovanega Jazbinškovega zakona, ko so nekateri imeli možnost za zelo malo denarja kupiti stanovanje, v katerem so bili, in nekaterim je edina možnost, da so ta denar zaslužili, bila ta, da so morda prodali umetnine svojih prednikov oziroma umetnine, ki so jih podedovali od svojih prednikov, in na tak način kupovali ta stanovanja. Seveda, sicer tudi umetnine takrat niso imele tako visokih cen, ampak mislim, da vseeno je boljša naložba bila naložba v stanovanje. Vsaj se je takrat dalo za 10 ali pa še manj tisoč nemških mark kupiti eno meščansko stanovanje kvadrature preko 100 metrov. Takrat je to bil nek en vzvod, ki je poganjal ta trg likovnih del. Je v tistem času dost mogoče, oziroma sploh kaj likovnih del odšlo tudi v tujino? Pa ne bi si to upal reči. Namreč vse eno, slike naših umetnikov niso pretirano iskane v tujini. Razen seveda, če pa so se na tržišču pojavila starejša dela tujih avtorjev, tisto pa je zagotovo bilo zanimivo tudi za tuji trg. Torej, cene tistih umetnin, ki so v 90-ih se prodale po Jazbinškovem zakonu, so se sedaj dvignile? Se je to izplačal tisti nakup takrat? Ali? Jaz mislim, da je seveda absolutno boljši nakup kot umetnina, čeprav seveda tudi kakovostne umetnine so v tem času vsaj do srede prejšnjega desetletja tudi precej pridobile na ceni, ker je pač nekak razvoj dogodkov in tudi ta euforija ekonomska bila precej močna. Če pa z današnjega zornega kota gledam, pa se mi vidi, da so absolutno da nepremičnine bolj pridobile kot pa likovne, tako, ki so jih ljudje takrat bili primorani prodati, da so lahko kupili stanovanje. No,
primorani niso bili, ampak... Sami so verjetno nekak pretehtali, da je bolj smiselno vložiti v nepremičnino kot v umetnino. Torej bi lahko rekli, da Slovenci le niso taki, takšni ljubitelji umetnosti in kulture kot v javnosti lahko slišimo. Namreč Slovenci smo nenazadnje tudi do samostojnosti prišli preko baje, preko kulture in mogoče prodaja likovnih del se je v Mariboru občutno povečala ali pa sploh ali pa ne v času Evropske predstavnice kulture? Moram povedati, da imam par posameznih primerov, da so tujci kupili neko likovno delo, čeprav seveda ne za pretirane zneske, ni pa ta status mesta, ki ga ima to leto, ključnega pomena, da bi se prodaja umetnin, vsaj v moji galeriji, občutno povečala. Kaj mislite, da bi bilo potrebno storiti, da bi se trg bolj, vemo, da je kriza in da so razmere mogoče težje in težke, ampak kaj bi bilo tudi v normalnih ali pa v sedanjih razmerah potrebno storiti za spodbujanje trga likovnih del umetnin? Ja, zdaj veliko se je ves ta čas govorilo o davčnih olajšavah podjetij, ki bi vlagala v umetnine. Pol, jaz mislim, da še vedno ni zaživel zakon, ne vem sploh, če je v obravnavi, da bi pač v neki investiciji nepremičnine določen procent investicij je bil povezan z opremo teh prostorov in nakupom z likovnimi deli. Tako da to so, se mi zdi, ključni momenti, do čim sama kriza kot taka, pa seveda, če ljudje nimajo presežko in zaslužijo za to, da pač nekak vsaj imajo tisti svoj ekonomski osnovni status zagotovljen, seveda ni za pričakovati, da bodo vlagali v umetnine. Je še kaj potrebno povedati glede galerije oziroma vaše galerijske dejavnosti, preden se preseliva v druge sfere vaše dejavnosti? Ja, moram reči, da seveda imam veliko veselje, da sem v kontaktu z temi umetninami, tudi seveda z umetniki, s katerimi sem v nenehnem stiku in da pač tudi s pomočjo tega spremljam aktualno likovno dogajanje na našem tržišču in tudi trende. Je pa res, da seveda pri moji prodaji ta najnovejša produkcija ni toliko zastopana. Dobro. Se mogoče potem preseliva v mestni prostor. Prodajate tudi razglednice? Ja, to je... Mogoče izbrane? To je moja produkcija. A ja? Tako rečeno, moja osnovna dejavnost je založništvo in med drugim tudi razglednice Maribora in Ptuja. In na tem stojalu vse to, kar vidite, je seveda plot mojega založniškega dela. A so te razglednice tudi v obtoku, v trafikah po starskem? Ne, samo v posameznih knjigarnah, namreč trafike, poštni uradi so izjemno zaprti krogi, kjer to sceno in seveda interes prodaje teh razglednic obvladujejo posamezniki v Sloveniji in enostavno
Ker kakorkoli ne pristransko ali pristransko svoje mnenje lahko tudi izrazim, da so zelo lično izdelane in odlične fotografije. No, prvi vrsti te razglednice so narejene res za oziroma sem pri njih angažiral res vrhunske fotografe in ponavadi je posamezna manjša serija razglednic nastala na podlagi katere od mojih knjižnih izdaj. Ali kakje splošne monografije o Mariboru Vodnika in v izboru teh razglednic so najpomembnejši avtorji Zmago Jeraj, Mišo Hohšteter, Danilo Cvetnič, Branimir Itonja, Matjaž Vencel. Pa tudi zgodovinske in pa tudi fotografije, te historične posnetki Maribora so prisotni, ker tudi to imajo nekateri ljudje radi. Tu je ena vitrinica okrasnih porcelanastih, keramičnih in steklenih kozarcev, vrčev z motivi slovenskih krajev, na oni strani je samo Maribor. Maribor kot tak zbiram, imam predvsej veliko zbirko teh. Odlične ideje za množične proizvode, mogoče. Tudi, ali pa bolj jaz to zbiram z nekim nagibom teh suvenirjev, ki so se pojavljali skozi zadnjih 150 let. Več ali manj je to z današnjega zornega kota kič, ki pa se vas patino let pridobiva na neki historični vrednosti. Zanimivo, ne, kako se včasih kič s časom potem iz profanega prostora pride v umetnosti. Tako, čeprav zadaj je tista majolika z napisom Maribor 1863 je pa res imenitni izdelek in ga seveda ne moremo uvrstiti v to kategorijo kiča. Namreč, to je tudi en od prvih objektov, na katerem je Maribor napisan v slovenščini. To je bil nek dogodek, mislim, da ob prvi obletnici slovanske čitalnice v Mariboru, ko je bil nek shod in takrat so naredili 100 ali 200 takšnih majolik in te majolike so danes izjemno redek objekt. Recimo, koliko je cena na tržišče, ne, takšne originala enega? Težko bi rekel. Dobar dan. Ja. V osnovi niti ne prodajam tega, ne, tako da bi težko rekel, ja. Zdaj pa smo nekje v sprejemnem prostoru, prvem prostoru kabineta Primoža Premzla. Pisarni, nekrati dnevni sobi. Dnevna soba. V katerem verjetno v tem smislu, ker preživite tukaj največ svojega delovnega življenjskega časa. Od jutra do 8 pa do večera, zmes imam sicer pauzo za kosilo, ko grem od tot, sicer sem pa več ali manj cel dan tu, razen tiste dneve, ko imam pač kako terensko delo. Mogoče, če se sprehodiva po vašem založniškem delu, Kdaj ste s tem pričeli? Ja, letos, prav te dneve mineva 20 let od ustanovitve mojega založniško-galerijskega podjetja in tisto leto sem na pobudo Pomurske založbe izdal svojo prvo knjigo Pozdrav iz Maribora, mesto na razglednicah od leta 1892 do ta prva knjiga je išla v koprodukciji z Pomursko založbo. Tako kot sem prej omenil, da sem 5 let se učil galerijskega posla v nekdani galeriji Ars, sem en taki hiter tečaj založniške obrti pa opravil v polletnem sodelovanju z uredniki, tehničnim urednikom v Pomurski založbi, kjer smo to knjigo pripravljali. Moram
da ta knjiga je bila bestseller leta 1992-1993 in par letih se je prodala naklada 3000 izvodov v slovenski izdaji, v slabem letu pa 1000 izvodov v nemščini. In to v največji knjigarni v Gracu je bil večji del naklade prodan, tako da seveda ta odziv me je res presenetil in dobil sem krila, da sem pol začel leta 1993 z samostojnimi edicijami. Dobri stari časi, ko so še knjige se prodajale. Ja, takrat, skratka, to euforično stanje osamosvojitve, iskanje identitete, korenin, mesta, v katerem bivamo, so veliko doprinesle k temu, da so te knjige bile zelo iskane in tudi ljudje so jih zelo radi kupovali. In katera so bila naslednje knjižne izdaje? Naslednja knjiga, skratka, malo sem pač pregledal, kaj na tržišču je in ugotovil, da je v bistvu velik manko knjig o samem Mariboru. Naslednja knjiga, ki sem jo izdal, bom malo radi opisal. Če bi bilo, ja, smiselno. Ja, absolutno. Naslednja knjiga, ki sem jo izdal leto zatem, je bila umetnostna zgodovinska monografija v sodelovanju z pokojnim dr. Sergejem Brišarjem. On je bil dolgoletni ravnatelj pokrajinskega muzeja Maribor in velik poznavalec umetnosti v Mariboru. Ta knjiga je šla v treh edicijah, v slovenski, nemški in angleški. In tudi ta se je zelo solidno prodajala. Moram reči, da imam nekaj slovenskih izvodov še danes na zalogi. Ugotovil sem, da seveda Maribor bo pri vsebinah, ki me zanimajo, to pomeni umetnostna zgodovina, vseeno premajhen. Sem se podal tudi do sosednjega Ptuja in tudi Ptuj je postal mesto, v katerem sem realiziral precej založniških projektov. Tudi tam je bila najprej na vrsti umetnostna zgodovinska monografija v sodelovanju z dr. Marjeto Ciglenečki in znanim ptujskim fotografom Stojanom Kerblerjem. Sledil je vodnik po Ptuju. Leta 1998 sem na Ptuju izdal faksimile in to res imeniten s faksimile ptujskega statuta iz 14. stoletja po najzahtevnejših tehničnih parametrih je ta statut bil izdelan. Knjižni blok se je tiskal v Gracu v morda najpomembnejši tiskarni za tisk faksimilov v Evropi. Vezava je bila opravljena pri restauratorju knjigovezu v Ljubljani, ki je ta faksimile vezal v lesene platnice z usnjem in medeninastimi sponkami. In to je eden mojih pomembnejših projektov, ki sem jih v teh 20 letih realiziral. Torej gre pri vašem knjižnem založništvu tudi za malce drugačno knjižno založništvo, torej zbirateljsko, oziroma to, kar ni tako imenovana množična proizvodnja, ki se jih ostali založniki pač, oziroma kar je praksa, kar je splošno uveljavljena praksa. Ja, skratka, moj koncept od vsega začetka je bil povezan z domoznansko tematiko. V prvem momentu umetnostna zgodovina, kasneje pa tudi etnologija in še kaj. A lahko pogledamo, mogoče kakšen primer enega faksimila in kolikšna je cena takšnega in v kakšnih nakladah to izhaja? No, tu lahko celo pokažem
še nevezan izvod in tudi tehnološko, kako je tujski statut bil izdelan. To je res v slovenskem merilu neponovljivo. To so same platnice lesene. Skratka. To je platnica, torej to je zunanje. To je zunanja platnica in tu je na koncu, ko je, skratka, to je pač bil izvod delan isključno v razstavne namene, da se vidi tehnološko, na kak način je, so te platnice bile izdelane. In na koncu, pač tudi ta del je seveda pri teh regularnih izvodih obdelan z usnjem, je na koncu v te utore so bile nameščene medeninaste sponke, ki so povezovale in zapirale to knjigo. Zadnji del je iz usnja, ta rdeči rjavkosti. To je usnje. To je usnje, seveda prevlečeno preko teh lesenih osnov platnic. In na tak način je seveda tudi bila izdelana, bil izdelan izvirnik. Moram povedati, da je res Torej gre za kompletno repliko izvirnika. Tako, za čim večji približek izvirniku. To pomeni, 14. stoletje je čas, ko še ni bilo tiskanih knjig, ko so obstajale samo rokopisne knjige v unikatih, morda so nekateri tudi prepisovali seveda, ampak ta ptujski statut iz leta 1376 je ohranjen v enem izvodu rokopisnem. In ta izvod je bil pred 300 leti, ker seveda ni bil več takrat statut kot tak aktualen za mesto Ptuj, prodan zbiratelju v Nemčijo in sedaj se ta unikatna knjiga hrani v eni izmed pomembnejših knjižnic v Nemčiji v Wolfenbüttlu. To je knjižnica Erzherzog August bibliotek in ta nadvojvoda August je bil v 17. stoletju že zbiralec redkih knjig in on je imel po celi Evropi razpredeno mrežo agentov, ki so v tistem času za njega iskali raritete in na tak način je tudi prišel kontakt eden izmed teh agentov z mestom Ptuj in ker so mu povedali, da več ta statut ni aktualen, so mu za primerno ceno ga prodali. Na tak način se je ta statut našel tako rekoč na severu Nemčije. Lahko mogoče pogledamo zdaj repliko oziroma... No, tu zdaj lahko pokažem knjižni blok kot tak. Skratka, so še posamezni listi. To je zunanjost, ko knjigo ves že posamezne knjižne pole zveže in zšiva. Moram tako obrniti. In to se pol pred list in zal list se nalepita na platnici. In tu se tudi vidi, da v originalu je... Lepilo. To je v bistvu les, ki je... Ki je viden bil skozi. To pomeni, da je ta pergament imel luknjo in se je lesena struktura videla na platnici. Navtip je to en kvaliteten papir, ki je čim bolj približek pergamentu. Seveda zdaj, da bi kdo šel na pergamento tiskati, je nesmiselno. Ampak vsa struktura pergamenta je vidna v tem papirju. To so bile knjige še pisane na roko. To je seveda roko. Ni bilo tiska. Tako. In tu je tudi žig knjižnice v Wolfenbüttlu. Bibliotek Wolfenbüttl. In kaj bi želel posebej poudariti pri tej knjigi? Ta knjiga sicer nima enih iluminiranih ilustracij, kot jih ima nekatere z temi črkami na začetku posameznih besedil. Ta faksimile ima značilnost, da je vsak list posebej rezan, namreč tako kot je ohranjen bil original, so se tudi rezali ti posamezni listi. Zato, ko se pogleda
knjižni blok strani, to ni odrezano, ne, ampak je vsak list je tako rekoč zase. In tudi, če naprimer, če naprimer manjka kak vogal v originalu, je izrezan tudi tu, ne, posebej, naprimer, tu je tako, da bi ga... Številčenje je bilo iz takratnih časov to... Ja, ja, številčenje takratnih časov, evo, tu se posebej vidi ta struktura v robah posameznega lista. Pri nekaterih listih manjkajo celi vogali in seveda tudi pol v tem faksimilu ta vogal manjka. Zato se temu tudi reče pol na koncu popoln faksimile. Uh-huh. Evo, tu naprimer... Manjka cel vogal. V slovenščini pa ni možnosti, da bi našli še kako knjigo iz tistega časa. Oh, ja, no, vsej obstaja tudi starejši rokopisi slovenski, ampak ne zdaj v takem obsegu. Obstajajo brižinski spomeniki, obstajajo stiški rokopisi. Ampak kot knjiga in kot tak izdelek je ptujski statut vseeno ja. Unikaten. Vsekakor, ja. Mogoče... Poznate koga v Sloveniji, ki še počne podobne, ki izdaj podobne? Moram povedati, da tudi, kar se tiče izdaje teh faksimilov, je ta začetna euforija, ko smo Slovenci nekak preko teh starih dokumentov, knjig iskali svojo identiteto, je več ali manj izpopolnjena in da je izdajanje teh faksimilov tako rekoč popolnoma uplahnilo. Je pa razveslivo to, da bom verjetno prihodnje leto spet na Ptuju delal en faksimile in to imeniten faksimile, tudi po likovni plati in lahko že tu pokažem prve poskusne vtise posameznih strani. Prosim, ja, prosim. In sicer, evo, to so ti lesorezi, ročno kolorirani in to je knjiga, ki je posvečena znamenitemu Žigi Herbersteinu, ki je napisal izjemno znano, tudi v evropskem svetovnem merilu znano, knjigo o takratni Rusiji v 16. stoletju. In ta izvod knjige se hrani v knjižnici Ivana Potrča na Ptuju in želeli bi izdati faksimile te knjige v 100 izvodih in bil sem povabljen, da pri tej izdaji sodelujem in pred par tedni je bila kompletna knjiga že preslikana, napravljeni so bili poskusni otisi in smo v fazi nadaljnega dela. A smo rekli, v kakšne, koliko število izvodov je šel statut? Ptujski statut je šel v 270 izvodih. Seveda k temu faksimilu je dodana tudi študijska izdaja in tu lahko pol pokažem tudi, kako izgleda končni izdelek. Torej, to je embalaža taki, še. Taki posebni škatli. Ker namreč, kot rečeno, poleg tega faksimila je škatli dodan tudi študija, najprej prepis, prevod, statuta in pa seveda komentarji iz različnih zornih kotov, pravne zgodovine, same izvedbe rokopisa. V glavnem pri tem zgodovinski pogled na tisti čas in... V obeh nemščini in slovenščini? Paralelno je knjiga pisana v nemščini in slovenščini. Ja? Torej, mogoče za opis za naše gledalce, koliko takšen projekt v gro stane? Ja, ta projekt, zdaj sicer nimam več spominov, to smo delali leta 1998. leta, ampak to so bile izjemne cifre, to je zagotovo je šlo za preko 150 tisoč mark takrat. Torej, cena enega dobrega stanovanja, tako kot smo prej govorili.
Ja, samo v, ne vem, v tistem času. Ja, po Jazbinškovem zakonu bi lahko 15 stanovanj kupil. Če se malo pošalim. Skratka, šlo je za izjemno številko. In takrat je tudi Ministrstvo za kulturo precej dobro podprlo ta projekt, tudi Ptujska občina. Tako da se je sama izdaja čist dobro iztekla. Koliko pa je bila cena ob izidu enega izvoda? Recimo? Koliko je bila takrat v takratnih tolarjih, niti ne vem. Te izvode, ki jih zdaj še prodajam, imajo ceno 320 ali 330 evrov. Se cena viša že? Ne, to opazno ni? Ne, zato ker še obstaja par deset izvodov in tako seveda te zadnje izvode tudi ni tako enostavno prodati, moram okrito povedati. Ja. Kaj pa ostale knjige? Prej smo videli, da tudi občani k vam prihajajo kot tistemu, kateremu bi lahko prodali svoje zbirke starejših in knjig. Ja, delno se tudi ukvarjam z starimi antikvarnimi knjigami. To, kar tu vidite, to je moja priročna knjižnica. To niso knjige, ki bi se prodajale, ampak so v glavnem to monografije povezane z slovenskimi umetniki. Skratka, priročna knjižnica, ki pride prav v danem trenutku, ko kdo ponudi posamezno umetnino, ko se iščejo posamezni podatki in upam si trditi neskromno, da verjetno dobena od privatnih galerij nima tako obsežne knjižnice na temo likovne umetnosti, kot jo imam jaz pri sebi. Koliko knjižnih del ste do sedaj realizirali pri vaši založbi? V tisku je ravno 41. Trenutno se tiska ta dve monografiji oziroma kataloga na temo Nemci v Mariboru. To je v okviru Evropske prestolnice kulture zagotovo najodmevnejši razstavni projekt. V treh mesecih si je razstavo ogledalo preko 15 tisoč obiskovalcev. Žal, projekt ni bil dovolj hitro zastavljen, da bi seveda paralelno z otvoritvijo razstave išel tudi katalog, ampak se to zdaj vse dogaja post festum, žal ne po moji krivdi. Sem se pa rade volje odzval k povabilu urednice in avtorice razstave, da sodelujem kot založnik v tem projektu in 12.12. ob 12. uri imamo... Če ne bo konec sveta prej? To bi naj bilo 21. bojda, šele ne. Tako da ta predstavitev sigurno bo in knjigi tudi. Vabim v veliko kavarno na prizorišče, kjer je ta razstava bila in tam bomo imeli predstavitev obeh dveh izdaj in upam si trdi, da bo to morda tudi po tej založniški plati najodmevnejši EPK projekt. Knjigi sta zasnovani zelo reprezentančno, 240 strani velikega formata z ogromno slikovnega gradiva historičnega, tako da mislim, da bo to veliko veselje za vsakega Mariborčana, ko bo prelistaval to knjigo in odkrival stvari, ki jih sploh ne pozna. Torej, gospod Premzl, vi torej odlično sodelujete z Evropsko prestolnico kulture. Ste zadovoljni s programom, sodelovanjem, z vašo udeležbo programu? Moram reči, da ne preveč. Kljub temu, da zdaj zaključujem ta dva projekta, nimam niti pogodb, nič. Ne vem, kako se bo to finančno izteklo. Kljub temu, da sem obljubljeno subvencijo že vkalkuliral v prodajno ceno knjige. Pred začetkom, uradnim začetkom Evropske prestolnice kulture sem izdal uradni vodnik po EPK v slovenščini, nemščini in angleščini. To je bil moj glavni doprinos v tem letu. Sem si pa obetal seveda mnogo več, ampak očitno smo bili posamezni ustvarjalci v Mariboru
povabljeni k temu projektu samo kot neko nujno zlo v kontekstu drobtinic, ki so nam bile dodeljene. Ja, ker ravno z strani založniškega ceha v Mariboru je slišati velike kritike, da ni bil dovolj upoštevan pri Evropski predstavnici kulture. Absolutno, no, moram povedati, ker do zdaj še v javnosti nisem te možnosti imel, da sem že leta 10 bil povabljen v Berlin k eni založbi zasebni, ki je imela interes, da bi sodelovala pri nekaj izdajah o Mariboru v kontekstu Evropske predstavnice kulture. Meni se je to vabilo zdelo zelo mikavno in zanimivo, predvsem v kontekstu tega, ker problem malih založnikov, pa tudi sicer opažam v tujini, tudi večje slovenske založbe enostavno ne morejo svojimi projekti, ki so na primer zanimive za tujino, da bi prodrli in da bi se jih našlo v večjih knjigarnah po evropskih mestih. Meni se pač to vabilo in sodelovanje zdelo zanimivo, predvsem v kontekstu tega, ker so obljubljali pomoč oziroma mrežo distributersko po celotnem nemškem govornem področju. Tega seveda sam nisem sposoben in v osnovi sem se tega sodelovanja in ponudbe izjemno razveselil. Problem je nastal seveda v trenutku, ko sem se vrnil v Maribor in ko sem ugotovil, da z druge strani nimam sogovornika. Takrat, če tudi ni bilo te ekipe, ki je EPK sedaj tako rekoč realizirala do konca. Ko se pa pojavila ta aktualna ekipa, pa so sami od sebe prišli k meni ponuditi, da bi speljal ta vodnik EPK, ampak to je seveda tudi vse. Omenjeno je bilo, da sem seveda imel že te pogovore v Nemčiji, kaj vse ta založba nemška nudi, vendar dotični so to preslišali, ker so seveda že imeli svoje prijatelje iz Ljubljane, ki bi naj to izpeljali. In točno to se je tudi zgodilo. Vidite, točno to, kar ste rekli, sedaj svoje prijatelje, ne, v recimo Ljubljani, kjerkoli, ampak pri nas v kulturni politiki vse poteka na tem nivoju prijatelji prijateljem. Kulturniki oziroma ravno umetniška, kulturniška scena, umetnike seveda pri tem ne smemo kriviti, kajti umetniki so drugi kot tisti, ki obvladujejo kulturno politiko. Ravno tukaj bi se moralo drugačno mišljenje, splošno uveljavljeno mišljenje sprožati in dajati dober vzgled odličnosti in etičnosti v družbi. Pa temu očitno ni tako, niti v primeru Evropske predstavnice kulture, kot opažamo. Ja, žal, ko so obeti, da se bo v nekem projektu obrnilo precej denarja, so seveda apetiti posameznikov, ki se počutijo poklicane, da krojijo usodo v takem projektu in seveda vsi pod narekovaji prijatelji, priskledniki seveda svoj lonček pristavijo in seveda na tak način pol nastanejo te povezave in zgodbe, ki se verjetno ne bi smele zgoditi. In zgodi se pač, da odločilno vlogo ne odigra kvaliteta reference, ampak dejansko to, kar se prijatelji med sabo zmenijo na eni kavi ali na pivu. Lahko se strinjali mogoče s tem, da lokalno prebivalstvo, ne samo umetniki, ne samo kulturniki, celotno lokalno prebivalstvo ni imelo dovolj od učinkov oziroma ne čuti učinkov Evropske predstavnice kulture. Ja, si upam trditi, da je temu tak. V tem letu se je sicer zvrstilo ogromno zelo kakovostnih koncertov, projektov, ampak seveda ti projekti so vsi minljivega značaja in seveda po 15. decembru, ko bo uraden zaključek EPK-ja, bo od tega, se mi zdi, bore malo ostalo, razen spomini na
posamezne koncerte in tako dalje. Vključenost Mariborčanov, ki že desetletja delujemo na področju kulture, se mi zdi, da je bilo absolutno premalo in zato so se tudi dogajali eni zdrsi in tudi stvari, ki se ne bi smele zgoditi. Naprimer konkretno pač v kontekstu te omenjene razstave Nemci v Mariboru, ki so jo locirali oziroma samo za 3 mesece postavili, odziv je bil neverjeten in zatem so odprli založniški sejem za teden dni, ki tako rekoč ni imel dobenega odziva. In po tistem je, se mi zdi, v teh prostorih nekdanje velike kavarne šlo še samo navzdol. Namesto, da bi to postala dejansko res najbolj odmevna razstava, ki bi tudi privabila največ obiskovalcev. Ampak v tem kontekstu se vidi, da so stvari bile popolnoma nedomišljene in da so o teh stvarih odločali ljudje, ki Maribora sploh ne živijo in ga ne čutijo. Torej smo prišli nekje do točke, kjer lahko počasi zaključimo z zadnjo temo. Vaš politični aktivizem oziroma aktivizem v civilno-družbenem prostoru. Izdajate različne razglednice. Precej ste kritizirali v zadnjih letih tudi župana Kanglerja in pa tudi druge teme vam niso tuje mogoče o tem. Kako vidite to in kaj vas je v to, kaj vas je spodbudilo tudi k takšnim akcijam, odmevnim medijskim akcijam seveda? Dogajanje v zadnjih dnevih in tednih seveda je samo kulminacija nečesa, kar v tem mestu tli že kar nekaj let. Morda se spomnite, da sem pred slabimi 4 leti se v parku izpostavil pred iznakaženim drevesom, ki je postal naenkrat objekt izživljanja podeželskih rezbarjev in to z žegnom in privolitvijo mariborskega župana. To je bilo dovolj, da sem takrat naredil, če lahko temu rečemo, performance pred tem objektom, ko sem se preblekel v kmečko opravo in hotel povedati, s kom v osnovi imamo v tem mestu opravka na vodilnem mestu, ki obvladuje mestno politiko. Odziv je bil takrat sicer zelo dober, vendar vse se je poleglo in ta mestna politika je v tem smislu še naprej počela neumnosti, trošila nenamensko izjemne količine denarja in šele ti nesrečni radarji so se morali zgoditi, da se seveda širše, da so se širše ljudje prebudili in da so ugotovili, da dejansko nam ta aktualna mestna politika dela veliko škodo, materialno in moralno. In jaz sem nekje na enem forumu že napisal, samo bombardiranje Maribora v letih 1944-1945 je temu mestu več materialne škode prizadelo kot teh zadnjih 6 let vladanja Franca Kanglerja. Mogoče še za konec, Tegetthoff, včasih se preoblečete v uniformo. Ja, koga? Skratka, v kontekstu projektov, ki sem si jih zamislil, v okviru Evropske prestolnice kulture je seveda tudi bila promocija posameznih pomembnih osebnosti, ki so z mestom povezane. In prvi izmed njih je seveda admiral Wilhelm von Tegetthoff, ki je bil v neposredni bližini moje galerije tudi rojen. In naslov tega projekta sem dal moj sosed Wilhelm. Mariborčanom sem
želel prikazati veličino te osebnosti, zgodovinske osebnosti, ki je dejansko z svojo pogumnostjo in neverjetno taktiko spremenila tok dogajanja tam v 60-ih letih 19. stoletja v geopolitičnem smislu na Jadranu. Za to znamenito bitko pri Visu, ki jo je izbojeval, je odvrnil namere Italije, da si kot svoje ozemlje prisvoji Dalmacijo in Istro, in upam si trdi, da bi še danes in Dalmacija in Istra bile italijanske, če takrat Tegetthoff ne bi te bitke izbojeval. Druga osebnost, ki me v tem kontekstu zanima, je Hermann Potočnik Nordung, ki ga prav v tem trenutku razvijam, sicer v drugem kontekstu. In sicer z mojim raziskovalnim delom sem odkril lokacijo, kjer je Potočnik preživel 10 let otroštva v Mariboru. Pred dnevi smo imeli prezentacijo 2 dokumentarnih filmov o njem in tudi pogovor o njegovem življenju in predvsem to, kar je postalo v zadnjih mesecih zelo aktualno, eno manipulacijo v zvezi z njegovimi biografskimi podatki, povezani z Vitanjem, kjer so zgradili to impozantno futuristično stavbo Ksevta. Čez mesec dni bo 120. obletnica njegovega rojstva in ob tem pripravljam v Univerzitetni knjižnici Maribor priložnostno razstavo, dokumentarno, kjer bom prikazal številne kopije originalnih virov, dokumentov, ki so povezani z njegovim življenjem in njegovo familijo. Upam, da bo mi uspelo pol tudi v najkrajšem času realizirati en katalog, kjer bom vse te dokumente tudi faksimiliral in objavil te relevantne podatke, ker namreč od vsega začetka se pojavlja en kup izmišljenih zgodb in potvarjan njegovega življenjepisa in mislim, da si tako velika osebnost, kot je Hermann Potočnik, zasluži, da o njem pišemo in navajamo v njegovih biografijah točne podatke. Gospod Premzl, mogoče zaključna misel? Skratka, po želji, seveda. Ja, časi niso naklonjeni udejstvovanju na področju kulture, vendar z svojim iskrenim in trdim delom vztrajam seveda naprej in nekak z veliko volje, tudi odrekani mi uspeva vse to realizirati in prepričan sem, da bo tako tudi naprej. Veliko uspehov, gospod Premzl, še bodoče v Mariboru. Hvala lepa za lepe želje.